Živijo in lepo pozdravljeni. Danes se bomo lotili peke peciva, ki je mene osebno zelo presenetilo. Pa to se ne zgodi ravno pogosto krat pri sladicah. Tole je krhko pecivo z mandljevim nadevom. Tole pecivo je sestavljeno iz ovoja aromatičnega krhkega piškota z spekula s začimbami, gingerbread začimbe so notri. V sredici najdemo pa mandljev nadev, kateremu smo dodali limono. Vse skupaj je tako rahlo žvečljivo, fino sočno in ozunaj tako dobro hrustlja. Popolno pecivo, resno, popolno pecivo je tole. Maslo sobne temperature dodamo v skledo mešalnika in pričnemo stepati. Dodamo rjav sladkor in 2 žlici mleka. Pripravimo suhe sestavine. Zmešamo moko, začimbe, pecilni prašek in sol. Vse skupaj dodamo v skledo mešalnika. Premešamo toliko, da se vse poveže. Kako tole diši. Tole testo sedaj oblikujemo približno v en pravokotnik, zavijemo v folijo in postavimo v hladilnik. Medtem, ko se to hladi, se pa lotimo priprave mandljevega nadeva. Za mandljev nadev potrebujemo najprej 200 g blanširanih in mletih mandljev, 150 g sladkorja in pa eno jajce. Potem bomo dodali pa še limonin sok in lupinico limone. V skledo mešalnika dodamo sladkor, jajce, limonino lupinico, 2 žlici limoninega soka in premešamo. Naša mandljeva pasta se samo preprosto poveže, skupaj rahlo mokra in lepljiva je, ampak, ko je takole zrolamo, mora držati obliko. Ohlajeno testo prestavimo na papir za peko in ga razvaljamo v dimenzijo 20x35 cm, debelo naj bo pa približno 5 mm. Testo razvaljamo na papirju za peko v obliko pravokotnika. Ko imamo testo razvaljeno v pravilen pravokotnik, vzamemo 15 g masla, ga stopimo in s tem premažemo testo. To naredimo zato, da se bo naša mandljeva pasta bolje prijela skupaj s krhkim testom. Mandljev nadev razporedimo po sredini testa. Oblikujemo ga v 6 cm širok pravokotnik. Nato pa s pomočjo papirja za peko čez zavihamo oba robova testa.
lučke, ki imamo zavito, lahko z mokrimi rokami popravimo razpoke v testu, jih zgladimo in pa če nam kakšen takale malce plešasta točka ostane, jo lahko tudi zaflikamo. Zdaj na koncu pa samo še zapremo tele končne vogale gor, tako da imamo čisto zaprt paketek in obrnemo testo na glavo. Na koncu pa vse skupaj s peki papirjem prestavimo na pekač, pečico segrejemo na 190 stopinj in zgornjo površino namažemo z razžvrkljanim jajcem. Premažemo z razžvrkljanim jajcem in povrh posujemo mandljeve lističe. Krhko pecivo z mandljevim nadevom gre zdaj v pečico, segreta je na 190, pečemo na sredini in brez ventilacije 25 do 30 minut. Odstranimo iz pečice in pustimo, da se popolnoma ohladi. Narežemo in postrežemo. Dober tek vam želim.